Lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji in ljubiteljice futsala. Reprezentanca je znova doma, nadaljuje se prva slovenska futsal liga, kot je v navadi, pa bomo nekaj prostora namenili tudi drugoligašem. Začenjamo kar z njihovimi rezultati. Igral se je peti krog, Ivančna Gorica je v gosteh spet proti dve premagala Velike Lašče. Prvo zmago je zabeležila Gorica, Kebel je bil z teniških 6-4 boljši od Dlan Logatca. Škofjeloški Strip je prav tako zmagal, Kiks pa je dobil prvo točko proti Mlinšam. Pogled na lestvico je sledeč. Stripi in Ivančna Gorica še ne poznata poraza, Kebel zaostaja za 5 točk. Velike Lašče so četrte z 9, Dobre Polje jih imajo 7. Gorica 6, Mlinše 5, Hiša Daril Ptuj ostaja pri 3. Kiks se je dvignil z 1 zadnjega mesta, Dlan Logatec pa je še pri ničli. Prva liga. Tomaž Šicbar je pri remiju 3-3 zaustavil Oplast. Puntar je bil brez možnosti proti Litiji. Z dobrimi igrami nadaljuje Sevnica, ki je 4-2 premagala Benedikt. Pirotehnično tekmo v Mariboru je proti Bronxu dobil Proen. Prestižno zmago 6-4 pa je pri Dobovcu pivovarni Kozel zabeležil za vas Siliko. Proen Maribor ima na vrhu lestvice 13 točk, eno manj ima Sevnica, dve manj pa Litija. 9 točk je zbral Bronx, 7 za Oplast, 6 za vas Siliko. Na to 4 točkami sledita Benedikt in Tomaž Šicbar, zadnje mesto si delita Dobovec, pivovarna Kozel in Puntar. Imata 3 točke. V pripravljalnem obdobju je Dobovec ugnal za vas, varovanci Mileta Simeunoviča pa so vseeno iskali prvoligaško zmago v gosteh. Prvo ime srečanja je bil Matic Jereb. Nekdanji igralec Kiksa je v 8 minuti svoje povedel do prednosti. Gostujoči igralci v črnih dresih so bili razigrani, izkoristili so vse napake gostiteljev. Tako je v 12. minuti po kotu na 2-0 povišal Rudolf. V 16. minuti nov šok za domače občinstvo, Jereb je še enkrat prodrl po levi ter matiral nemočnega Pečka. V končnici prvega polčasa se je zdelo, da bi se lahko Kozli vrnili v igro. V 19. minuti je namreč najprej znižal Rednak, nato pa nekaj sekund kasneje še Marot, tako je bilo 3-2. Vseeno pa to ni bil rezultat prvega polčasa, saj je v 20. minuti ponovno na +2 svoje povedel Behrič. Za vas je ofenzivno začel tudi drugi del, v prvih 10 minutah so si priigrali prednost 6-2. Marinčin Jereb sta bila strelca. Dobovec je tako čakala misija nemogoče, z vratarjem v polju so le ublažili poraz, 2 gola je dosegel Cesarec. Prva tekma z Dobovcem, prepričljiva zmaga, ste se tako maščevali za poraz v pripravljalnem obdobju na Vrhniki? Pripravljalno obdobje je nekaj, prvenstvo je pa drugo. Pač je bilo to neko maščevanje, bila je prava prvenstvena tekma, se ste videli borba in tako. Ste zadovoljni s tem, kar ste danes pokazali? Ja, končno se nam je malo poklopil, imeli smo že na prejšnjih tekmah ful šans, pa nismo nič zadeli, tam smo pa končno malo realizacijo popravili, pa super vodno smo imeli. Je to motivacija za naprej, prvenstvene tekme? Seveda. Mile, pred to tekmo ste nekako stavili ali pa upali, da bo imel Dobovec samo slab dan. Je bil to slab dan Dobovca pa sreča na vaši strani ali kaj je botrovalo vašemu uspehu danes? Res je, Dobovec je imel slab dan. To ni bil njihov dan, tako da smo to izkoristili, ampak kljub temu, če ne bi moji fanti odigrali tako, bom rekel, maksimalno srečno, ne bi zmagali v koncu. Danes je ekipa zmagala, ki se borila,
to je bila naša ekipa in mislim, da zaslužimo konca. Hitri protinapadi so nekako pretehtali tole zmago, se strinjate s tem? Ja, se strinjam, ampak mi kot mlada, nova, neizkušena, ne dovolj kvalitetna ekipa, ne moramo niti počakovati, da bomo zdaj gradili igro in dajali gole. Pač, počakali smo, srečo smo imeli, da nas je malo po moje ocenil Dobojci in zato smo to zdaj. Kaj je narobe v igri, da Dobojci ne steče? Je to samo še vedno tista neoigranost, kar ste na začetku sezone izpostavljali? Ja, tudi sigurno še ni uigrano tako, kot bi si je trener želel, pa vendarle ne reči, da si želimo igrati, da se ustvarjamo priložnosti. Ampak na nek način bom rekel, dve najbolj tretje stvari, ki mi v tem trenutku pridejo na misel, so izredno slabo igranje v obrambi, na način ena na ena. Veliko, ogromno napak, da postavite ena na ena. In pa bom rekel, kako ste sami lahko videli, da nas ne učinkovito še napadamo. To pravim, igralci mislim, da so svoje naredili, mi je to pravo uvedala seveda, pa da sem pripravljen dati mandat na svoj mandat in koliko ga bojo spel, pač normalno zamenjava trenerja, pač ni bilo više nasledstvo. Sebastian, kaj je narobe v vaši igri? Kako? Zakaj ne steče? Kaj pa vem, ne vem točno, kaj reči. Ne vem, delamo dobro, treniramo dobro, igramo na treningu vrhunsko, na tekmi se ne zdrži ena smola. Ne vem, kaj ne rečem. Treba je stopiti skup, popraviti te napake, delamo preveč individualnih napak, stopiti skup, pa mislim, da se nam bo odprli tudi nama enkrat in malo športne sreče, da bomo zmagali. Je danes pretehtala za nasprotnike njihova hitrost, mladost, energija? Ali? Predvsem mislim, da je pretehtalo to, da smo mi naredili preveč individualnih napak v obrambi. Igramo, ne damo gol, naredimo individualno napako, oni pa zabijejo, kaznuje nas pa vsaka ekipa, kakor nas lahko. V Tolminu je bil na sporedu dvoboj ekip, ki imata v prvi ligi najdaljši staž. V zadnjih letih pa je Litija rezultatsko precej bolj uspešna. Puntar sicer ni igral slabo, vendar so Litijani izkoristili vsako napako. Tako je v 6. minuti gol dosegel Šturm. Deset minut kasneje je bil čas za nekdanjega upornika Ručno, ki je le potisnil žogo v prazno mrežo po podaji Turka. V drugem delu je svoj drugi gol vpisal Šturm, nato pa je Vidič v 28. minuti znižal po mojsterski podaji Kusterleta. Zadnjih 10 minut je pripadlo Litiji. Uspešen je bil še en nekdanji upornik Čujec v 31. minuti, za končnih 5-1 pa je na prazen gol zadeval Ručna. Torej, Litija Mel je tudi z nepopolno zasedbo. Danes smo eno lepo predstavo pokazali, mislim, da so fantje igrali zelo dobro, rutinirano in da smo tekmo zasluženo zmagali. Ste že povsem uigrani? Povsem uigrani nikoli ne moreš biti, ampak napredujemo iz dneva v dan, je že veliko boljš kot lani in vse boljši in boljš bo. Kaj pravi konkurenca, ki ne popušča? Konkurenca je močna, tega se mi zavedamo, ampak verjamemo v svoje sposobnosti. Tudi mi smo močni in na konc bo spet zanimiv. Ja, nekaj težkih obramb na začetku, ki so verjetno bile ključnega pomena, da ste ostali neporaženi. To je vedno treba, kakšno vedno na začetku pride taka težka. Če jo braniš, je vedno dober za ekipo. Sploh, če potem povedaš, da se druga nasprotna ekipa ne vrne, danes nam je to ratal. Tako da je potem smo vedno kontrolirali tekmo. Litija je nekako favorit iz ozadja, ker vas morda ne uvrščajo čisto na vrh? Mlada ekipa, se še učimo. Mislim, da smo čisto vsem konkurenčni,
ampak manjka nam še nekaj kilometrina. Kaj manjka tej ekipi, da bi bila recimo v zgornjem delu lestvice? Nov trener. Samo to? Več igralcev, več denarja? Ne, ne. Začnimo pri trenerju. Ne. Tega ne raje zamenjati, ki samo eden. In ga boste? Upam. Zdaj pa resno, nekaj o sami tekmi. To je resno. Če jaz bi se že sam zamenjal, ne, samo jaz upam, da me bo upravljal. Ne. Tako je. Ampak ekipa se gotovo rabi tudi okrepitve, ne na klopi, ampak tudi na igrišču. Ja, jih rabi, samo to je zelo, kako bi rekel, ni za pričakovati okrepitev, nimamo ne denarja, na koncu pa okrepitve zdaj v tem trenutku jih je težko dobiti, ne? Tako da bo treba kakšno drugo stvar narediti. A tudi igra ni taka, kot smo bili vajeni pri ekipi Puntarja? Ma ne, zdaj dobro, to je zdaj druga stvar, igralci so prav drugi, to je v bistvu na novo sestavljena ekipa, ne? Jaz moram pa še tako reči, da jaz igral sem še zadovoljen, meni se zdi, da še solidno igramo. Smo pa tam, kjer smo najbolj mislili, da bomo v obrambi, smo najslabši. To bo novi trener? Ja, to pa ne vem jaz. Se, če bi jaz vedel, bi ga kar pripeljil. Čas za drugo ligo, kjer si bomo pogledali gole s treh tekem, začenjamo na skrajnem zahodu. V Novo Gorico je pripotovala hiša Daril Ptuj. Domači so začeli dobro, v tretji minuti smo videli gol Vancete. 6 minut zatem je podvojil prednost Milanič, nato pa je Kranjcu uspelo znižati pred odmorom. Obdobje od 20. do 30. minute je pripadlo domačim. Vanceta je bil še enkrat uspešen, na 4-1 je rezultat na to postavil Goranovič. Prav tako pa je bil peti gol delo nekdanjega slovenskega reprezentanta. V zadnjih minutah so se prebudili tudi Ptujčani. Ramadani je znižal na 5-2, na 5-3 pa Fletan. Tekma se je nato zaključila z golom Sukanoviča. Gorica je prišla do prve letošnje zmage. Zmage eno za drugo pa nizajo pri Stripiju. Tokrat so se nekoliko bolj namučili kot na prejšnjih tekmah. Bahovec je namreč dobre polje popeljal v prednost. 3 minute kasneje je izenačil Bešter. V prvem polčasu ni bilo več zadetkov, nadaljujemo v drugem. Česen je v 30. minuti poskrbel za prvo prednost Stripija. Trajala pa je 5 minut, saj je Klinc 5 minut pred koncem srečanja izenačil na 2-2. V izdihljajih tekme je Stripi imel 10 metrov, ko Malenšek je bil učinkovit in tako so Škofjeločani letos še neporaženi. Za konec pa še ulogatec. Videli smo kar 10 zadetkov, začenjamo v 10. minuti. Vejzovič je poskrbel za prvo veselje domače ekipe. Gostiteljem je dobro kazalo, saj so prvi polčas zaključili z dvojno prednostjo. V 12. minuti je bil namreč uspešen Jezerčič. Nato pa so se začeli prebujati tudi igralci Keblja. Golob je znižal v 21. minuti. 10 minut smo nato gledali igro brez zadetkov, potem pa pirotehnična zadnja četrtina srečanja. Mlakar je zadel za 3-1, vendar je vodstvo trajalo vsega skupaj le 3 minute. Po golu Drofenika in Korošca je bilo namreč 3-3. Gostje so dobili krila, bili so neustavljivi. V 4 minutah so dosegli kar 3 gole in prišli do prednosti 6-3. Med strelce sta se vpisala dvakrat Škrinjar ter Korošec. Lepotni popravek je končnemu rezultatu 6-4 dal Babič. Vodilna ekipa prve lige Proen Maribor je pričakala neugodnega nasprotnika. Bronksi so Štajerce zadnjič premagali leta 2013. Začetek obračuna je bil odličen. V 5. minuti je Fideršek dosegel 6. gol sezone. Minuto kasneje mu je s projektilom z prostega strela odgovoril Hrvatin, ki pa je bil v naslednji minuti izključen zaradi igre z roko. Strel 6 metrov je v gol pospravil Fetič.
V 8. minuti smo videli novo veselje Proena. Hasan Begović je premagal nemočnega Murdaja. Do polčasa še 4 zadetki. Zaradi izkoriščenega bonusa prekrškov je Gržel odšel na strel z 10 metrov in ga uspešno izvedel. Gronk se je z enim golom zaostajal le minuto, na 4-2 je povišal Hasanbegović. Lovljenje Bronxa se je nadaljevalo, Primorci se niso dali, Zajc je bil po tekmi premora znova med strelci, nato pa še en natančen strel z 10 metrov, tokrat na strani Maribora. Gol je dosegel Totošković. Isti igralec je v 10. minuti nadaljevanja še enkrat premagal Murdaja, medtem ko je Slaven Radišković dosegel 4. gol Bronxa. V zadnjih 9. minutah tekme se mreže niso več tresle. Niso pričakovali gostujoče ekipo, da bo statična, da bo čakali naše protinapade. Mi pa, jaz mislim, da bi danes mogli biti več razlike za nas, ampak moram reči, da po naših napakah smo jih vračali v igru. V zadnjem delu ste bili kar precej agresivni. Ja, sigurno smo mogli igrati na to, da jih ne pustimo, ker igrajo ena na ena. Ampak mislim, da je danes sojenje bilo malo na slabem nivoju. No. Ja, sigurno, mislim, da smo naredili te napake, te faule po ceni, na to so nam zabili 2 gola iz 10 metrov in to se pozna, da ekipa malo pade, pol v drugem polčajtu pa smo se malo vrnili in pripeljali srečanje do konca. Ja, moram reči, da je bila ena zelo zanimivo srečanje in roko na srce, obe ekipe so igrale zelo dobro, žal na koncu so nekako pošlišo potegnili igralci Maribora. Mislim, da je tekmo predstavilo nekaj spornih situacij, ki so šle žal tokrat na stranu Maribora, ki pa kljub temu ima vrhunsko ekipo in čestitam za zmago. A glede sojenja sodnikov, bil je komentar, da ni bilo ravno vse tako. Ja, jaz povem odkrito, da žal sojenje danes ni bilo na nivoju. Lahko se pogledamo posnetke, pa bo tudi drugi videli, ampak ne želim komentirati, ker tudi sodnik dan danes ni lahko biti, zgodijo se napake, tako kot jih delamo mi v igri, lahko ti sodnik, ampak če je kdo danes bil škodovan, smo vsekakor bili to mi. Zato ne razumem, zakaj se igralci Maribora bunijo, ampak kljub temu ni nič spornega, zmaga je zaslužena in točka staja žal doma. Ja, da, sem zadovoljen z zmago, ne. Prvi polčas je bil precej boljši, ne. Drugi polčas smo malo zaspani delovali, ampak je pa res, da je nasprotnik tudi imel dovolj moči za mreko nekaj več. Ne? Tak, da rezultat je čisto realni. Zdaj pa vas v prihodnjih dneh čakajo pestre priprave na samo prvenstvo, pravzaprav 23. novembra se začne. Kaj se? Ja, predvsej je to naporno. Ne? 24 minut na dan delamo na teh pripravah za organizacijo tega elitnega dela. Nič, nadejamo se, ne, pričakujemo res te izredne ekipe Evrope, sami dvigujemo formo, vse v pričakovanju, ne, najboljše ekipe pravijo na svetu celo, z Ricardinijom na čelo. Zdaj pa še v Sevnico, Benedikt je v formi, a prav tako so varovanci Mitje Jonteza, poglejmo si zadetke. Spet odlično v obrambi, Uroš Martič sam prodira, Uroš Martič sam s Tjažem Lorenčičem, Uroš poskuša in zadetek. Uroš Martič je v 14. minuti zabil svoj gol in se pravi Sevnica vodi 1-0. Sevniška obramba še vedno ne popušča, Jan Nečemer hiti v kontrinapad, Martič je dovolj hiter, dobil je žogo, podaja in Jan Martič, kakšna bo teda Martiča, Jan Nečemer. Kmalo
se bo začela druga polovica prvega polčasa in zdaj streli in evo. Številka 5, Mitja Drašak. Spet od vrata Senekovič. Na strelo poskušajo strelijo daleč in presenečenje. Marko Senekovič presenetil z strelom daleč Denisa Govekarja. Ponovno poskuša, Krnc osvojil, boljši od Krnca, sedaj gre ta 2 na 1. Jan Nečemer pri strelu, strele in zadetek! Zadetek! Jan Nečemer je uspel svojo špico presenetiti vratarja Tjaža. Še zadnji napad se mi zdi gostov, da bo skušal in Nečemer odlično zbija. Žoga je končala v vrati. Vedeli smo, da bo težka tekma, kajti vsa tekma z njimi. Tudi v lanski sezoni so se končale v drugem polcajtu. Ko smo se vrnili na 2-2, smo imeli eni dve priložnosti, da bi zabili na 3-2, vendar se ni šlo. In oni so zabili z kontre in žal. V drugem polčasu se je videlo, da ste nekako našli rešitev za tole sevniško obrambo. Ja, obrambo igrajo res vrhunsko. Mi smo med polcajtom dorekli par besed, smo se vrnili, vendar je bilo žal prepozno. Kako ste vi danes tole videli od prve do zadnje minute? Nič, vedeli smo, da bo težka tekma, da bo grobno dinamike. Prvi polčas nismo igrali tako, smo se zmenili. Domačino so bili boljši prvem polčas, drugi polčas. Moji fanti so, kaj smo se smeli, izpolnili svoje dolžnosti, pač na koncu smo se sami premagali. Vseeno s čestitam domačim, na koncu vseeno za zasluženi zmagi. Čestitam Mitja in fanti še enkrat na zmagi. Mi pa gremo naprej, mi še konec, gremo naprej, pač treba še delati. Ja, bila je kar težka tekma. Rečemo prvo polovico prvega polčasa smo nekak dali tista dva gola, tako da smo naredili nek razpon. Potem smo to zadržali do polčasa. V drugem polčasu smo pa malo pali, pač v obrambi. Malo nas je tudi kondicija, pač dva igralca sta manjkala, to se je poznalo. Smo dobili potem dva gola, še na 2-2. Potem pa nekako, kaj sem, izkušnje, da smo nekako prišli spet do vodstva in zaslužili smo. Naša zadnja postojanka pa je dvorana osnovne šole Ivana Cankarja, kamor je na gostovanje prišel Oplast iz Kobarida. Srečanje se je za rdeče začelo odlično. V 5 minuti je najprej Anže Širok izkoristil nezbranost v domači obrambi in tako Kobarid se povedel do prednosti. Minuto kasneje so Priborci vodili že z 2-0. Gregor Kos je bil uspešen. Potem pa so varovanci trenerja Saše Lebana začeli delati individualne napake. Goričan je tako znižal na 2-1. Trije zadetki v prvem polčasu in trije zadetki še v drugem polčasu. Tako je v 27. minuti na 2-2 izenačil Školibar. Širok je svojim drugim zadetkom na tekmi dal upanja Oplastu, da bo domov ponesel zmago in nove 3 točke, vendar se to ni zgodilo. Goričan je še enkrat dosegel gol v 39. minuti, zakončni remi 3-3. Glede, prvo moram čestitati svojim dečkom, svojim nogometašom, kajti odigrali so res eno borbeno tekmo, zaslužili so se to piko, tudi malo sreče, ampak tako je v športu, je sreča prisotna. Točka, zaslužena, zaslužili smo si mogoče več. Na začetku sicer kazalo malo slabše, videlo se, da nam je potem prišel pomagati Buzeti, tudi sami tekmi se videlo, da nam pomaga Kurbus, v bistvu sta oba velik doprinos k tekmi. Mi pa smo odigrali, lahko rečemo, dobro tekmo, ampak ne najboljše. Nekaj igralcev nas je bilo še vedno pod tistim svojim nivojem, še čakamo, da se prebudimo. In ko bo res tista cela ekipa prebojena, ko se bomo navadili na to prvo ligo, lahko pričakujemo, da tudi pred take ekipi kot je Oplast vzamemo vse 3 točke. No, mi smo vedeli, da bo težka tekma. Trenutno mi nismo v formi, imamo določene težave, ki se tičejo samo nas, za katere smo po večini krivi sami. Vedeli smo, da bo težka. Hitro smo povedli 2-0. Nekako nadzirali tekmo, potem smo dobili zelo, zelo neumen gol ob zaključku polčasa, ki je gostom dovolil, da so se vrnili v igro.
Potem pa drugi polčas je bila pa, rekel, dokaj izenačena tekma. Lahko bi se obrnila na obe strani, mi smo imeli svoje priložnosti. Nismo dali, pač dobili smo spet naivn gol, po moje. Na koncu smo lahko srečni, smo sploh izvlekli 3-3. Nismo zadovoljni, tudi lahko pač več izvlekli iz te tekme. Mislim, smo bili tudi zelo boljši nasprotnik. Sicer domačin, so mlade, so se pokazali kako kar dober nasprotnik. Mislim, da bi lahko več izvlekli na te tekme. Seveda smo jih, mislim, upali smo na 3 točke, s tukaj imamo pred sabo težek mesec in te 3 točke bi nam višno dobro oddelili, samo zavez. Poglejmo si zdaj še najboljše posameznike tokratnega kroga. S 3 goli in 2 podajama je zagotovo prvo ime Matic Jereb. Na zmagovalnem odru sta še Anže Širok in Jan Nečemar. V skupnem seštevku je še vedno na prvem mestu Bojan Klemenčič, vendar se mu iz ozadja konkurenca hitro približuje. Pa še k postavi tokratnega kroga, v vratih Damir Puškar, v igri pa Goričan, Nečemar, Širok in Jereb. Naslednji teden se nadaljujeta tako prva kot druga liga. 6. krogom Puntar bo znova igral doma, tokrat Sevnico, v Benedikt prihaja Dobovec, pivovarna Kozev. Derbi kroga bo v Litiji, tam se pričakuje Oplast, Bronx igra s Tomaš Šicbarom, za vas Siliko pa proti Proen Mariboru. V drugi ligi bomo imeli primorski derbi med Gorico in Kiksom. Srečala se bosta 2 novinca, Ivančna Gorica in Dlan Logatec. Hiša Daril Ptuj igra proti moštvu Dobrepolja, Mlinše pričakujejo Velike Lašče, Stripi pa potuje v Oplotnico. Tako smo tudi tokrat zaključili z druženjem. Z vami sem bil Marko Premrl, lepo vas pozdravljam, do naslednjega tedna.